Pravljice iz knjižnice. Kralj Matjaž in sol. Slovenska ljudska pravljica. Izšlo pri založbi Slovenska knjiga leta 2003 v Ljubljani. Ilustriral Matjaž Šmit. Kralj Matjaž je bil dober kralj. Pogumen, močan in silno bogat. Dal je kovati same zlatnike. Drugega denarja ljudje sploh niso poznali. To so bili res zlati časi. Polje so bogato obrodila, deželi sta vladala mir in blaginja in ljudje so se dan za dnem veselili življenja. Vedeli so, da se imajo za svojo srečo zahvaliti dobremu kralju Matjažu, zato so ga imeli radi in so mu zvesto stali ob strani. Kralj Matjaž je imel bogatstva na pretek, zlata in srebra in dragih kamnov, kolikor mu je srce poželelo. Ni pa poznal soli in vsa hrana, ki jo je jedel, je bila neslana. Lepega dne pa se je zgodilo, da je ravno v času, ko je kuharica pripravljala obed, prišel v kuhinjo starček in stopil k loncu. Meni nič, tebe nič, je vanj nekaj vrgel in pomešal. Potem je odšel, ne da bi spregovoril besedico. Kralj Matjaž je pri priči opazil, da je jed, ki jo je služabnik prinesel na mizo, nenavadno okusna. Brž je dal poklicati kuharico. Danes je hrana veliko bolj okusna kot druge krati. Kaj pa si dala notri? Jaz nič, je odvrnila kuharica. Toda, ko sem danes kuhala, se je od nekod vzel stari mož. Nič ni rekel, le nekaj je vrgal v lonec, pomešal in tiho spet odšel. Kaj nekaj je bilo to, se je vprašal kralj. Ker kuharica ni vedela povedati nič več, ji je naročil, naj starčka takoj pripelje k njemu, če bi se spet prikazal. In res. Naslednjega dne je stari mož spet prišel in ko je ravno hotel spet nekaj vreči v lonec, ga je kuharica prš prijela pod roko in ga odpeljala pred kralja. Kralj Matjaž je bil gosta zelo vesel. Posedel ga je za mizo ob svojo stran in ga trdno pogledal oči. Dobri mož, povej mi, kakšno reč si vrgel lonec, da naredi jed tako okusno? Sol, je kratko odvrnil starček. Sol? Kaj pa je to in kje si jo dobil? Ali imaš še kaj? Imam, imam, cele hribe imam še, se je drobno nasmehnil stari mož. Kje jo lahko dobim, se je sklonil k njemu kralj Matjaž. Zanjo ti dam zlata, kolikor ga lahko neseš. Ne rabim zlata, ga imam sam dovolj, je stari mož odmahnil z roko. Kaj naj ti torej dam? Povej, bogat kralj sem, lahko dobiš, kar si poželiš. Tudi jaz sem kralj, je odvrnil mož. Ne rabim tvojega bogatstva. Malo je pomolčal in rekel. Če pa mi daš pol kraljestva, ti pokažem, kje najdeš sol. Kralj Matjaž je dolgo mahoval, nazadnje pa je odločil. Naj bo. Kar takoj sta se odpravila in stari mož ga je peljal do visokega hriba. Glej, ta hrib je iz same soli, je z roko pokazal tja do vrha. Potem se je obrnil k kralju Matjažu. No, zdaj tudi ti izpolni obljubo in mi daj polovico kraljestva. Kaj? Ta hrib je vendar moj, je nato vzkliknil kralj Matjaž. Da bi jaz tebi pol kraljestva dajal zanj, to ne gre. Rajši te pozovem na boj. Tudi prav, je mirno odvrnil stari mož. Torej pridi jutri svojo vojsko, pa se bova pomerila. In res se je vzdignil kralj Matjaž z vso svojo vojsko. Kot listje in trave je bilo vojakov,
ki so na konjih in peš, vsi v sijajnih opravah prišli na dogovorjeno mesto. Dolgo so čakali, a starčka ni bilo od nikoder. Že so mislili, da ne bo prišel, ko se je naposled le prikazal. Toda z njim ni bilo enega samega vojaka. Prišel je čisto sam in mirno je stopal proti zbrani vojski. Ko je bil že blizu, se je nebo začelo čudno temniti, kot bi se pripravljalo na dež. Kar naenkrat pa se je zabliskalo od konca do kraja sveta, da je planjava zažarela v slepeči svetlobi. Kralj Matjaž in njegovi vojaki so se v grozi stresli. Kaj je zdaj to? Moji vojaki brusijo meče, je mirno odvrnil stari mož. Ni minil trenutek, že je silovit grom raztrgal nebo, da se je mogočna Matjaževa vojska kar sključila od strahu. Kaj je zdaj to? Je kralja obljubil mrzel pot. Moji vojaki preizkušajo topove, je rekel stari mož. Tisti hip pa začne tako grozno bliskati in treskati, kot bi se bližala zadnja ura. Kralj Matjaž nenadoma sprevidi, da je na boj izzval samega Boga in nepopisen strah ga obide. Kam naj se zateče v hudi stiski? Tedajci se mu pogled ustavi na visokih gorskih vrhovih in glasno krikne. Gore, strnite se in zakrite mene in mojo vojsko. Tako se je tudi zgodilo. Komaj je kralj Matjaž dobro izgovoril te besede. Se je strašno stresla gora in zagrnila njega in njegovo mogočno vojsko. Še danes je tam. V tlini pod peco sedi za kamnito mizo in spi. Čisto negibanje, kakor v kamenil. Le brada mu počasi raste in se ovija okoli mize. Z njim so vsi njegovi zvesti junaki. Polegli in posedli so se po tleh, naslanjajo se na konje, objemajo svoje meče. Vse je tiho, vse spi in niti sapica se ne premakne. Vsakih 100 let pa se zgodi, da pot zanese v votlino človeka. Tedaj se kralj Matjaž pred rami dvigne glavo in praša. Ali še letajo po svetu ptice, ki imajo črno in belo perje? Ko človek odvrne dreše, žalostno vzdihne kralj Matjaž. Še ni moj čas, še se ne dani in spi naprej. Pravijo, da se bo prebudil, ko se mu bo brada 9-krat ovila okoli mize. Takrat bo na svetu hudo in kralj Matjaž bo ostal svojo mogočno vojsko in nam prihitel na pomoč. Njegovih vojakov bo toliko, da bi morje posušili in pregnali bodo vse sovražnike. Potem ne bo več revščine. Vsak bo imel toliko, kot bo potreboval in v deželo se bodo spet vrnili zlati časi. Počil je lonec in pravljice je konec.